Bil je lačen znanja, spoznanj in resnice. Sodobno slovensko družbo in kulturo je razlagal kot meščansko, zlagano in neetično. Dvomeč, raziskujoč, jezen, trmast. Nove moralne in socialne vrednote. Pa tudi zabaven in melanholičen. Ko bi lahko prinesel edino le proletariat. Po mojem je bil tako markantna kot karizmatična osebnost. Kdor gre v globino biti, ne more, da ne bi pel tudi o vse presegajočem, bodi si o življenju in smrti, bodi si o tistem, ki vlečenju ne niti. Imel je veliko občudovalk, da si ravno so bile vse iz literarnega sveta. Ko prevajam pesmi Srečka Kosovela, ustvarjajoč most med desetletji rimami in jezičnimi širjavami, čutim vse čare prave poezije. Poezije napisane z rokopisom duše in dobrote. Šele natančen pregled vsega Kosovelovega dela bi pokazal, ali je domneva o pesnikovi fascinaciji z lastnim imenom in priimkom in zato tudi z njegovima začetnicama upravičena. Če si stopil do temnih globin, ne prižigaj luči, jer sovražim tvoje zvedave, tvoje lokave oči. Pusti naj bo, kakor je, temno in razrito. Bolj ga ljubim, ki gre mimo sklonjen, z mislijo ubito. Ne hodi vame brez bojazni, pogum, temanje, ki ga pijem. Boj se mojih temnih sanj. Moja pesem je eksplozija, divja raztrganost, disharmonija. Moja pesem noče do vas, ki ste po božji previdnosti, volji, mrtvi esteti, muzejski molji. Moja pesem je moj obraz. Jaz sem neizrečena, zatrta misel. Nikoli ne bo spregovorjena, še mislim jo strahom in bojaznjo. Vendar je ta moja misel edina, ki še bije v tem raztrganem srcu. Edino, kamor strmijo moje oči, razbolene od glasbe, plapolajočega filma sedanjosti. In ta raztrgani film je pravzaprav edini moj brat. Na veko maj bom ostal Srečko Kosovel, boem. Srečko Kosovel, trnje okrog srca, a bršljan okrog čela. Že nekaj časa je, ko živim od struka in sovraštva, prezira in smeha in bolj edina moja je vdeha. Pomislim, razpadamo, ker se zatajujemo. V podzavestnem strahu tajimo svoje stremljenja, zato se dušimo. Preobilica slik, pribitek sil nas naskakuje z melanholijo. Moje življenje je kakor premaknjena slika, ki niha in ne pride nikoli v ravnotežje. Psihoanaliza, obletnica Leninove smrti, aretacije, daljni vzhod, nove iznajdbe, kulturni pregledi, vse je ubito v žalno melanholijo. Časopisi izdihavajo tiskarsko črnilo. Evropa umira. Kdo prihaja? Kdo prihaja? V smrti izmučeni evropski človek divja z električno brzino v razvoj. Divja in samo eno željo še ima. Umreti. Demonska sila kapitalizma. Zbesneli motor razvoja. Sila, ki kraljuje nad onemoglostjo. S filmsko naglico beži čas mimo nas. Še pri nas, kjer si vsako gibanje lomi peruti v reakcionarnem gozdu malenkostnih razmer, beži vse tako mimo, z nevarno hitrostjo in obupno naglico. Kakšna groza je uklenila njegovo srce, da je zmogel videti propad generacij, milijone mrtvih, propad Evrope. Evrope imamo tudi danes, 80 let poznaje vse polna usta in žiza. Je uničevalnih, polaščevalskih energij nekaj manj. Se je v njem izgnezdil polih bojazov, ki so v prvi svetovni vojni prišli po njegov pomaj. Je v njej zamrl nacionalizem s svojimi kužnimi klicami. Ali niso to grozo kasneje le še utrjevali v črno oblečeni možje, ki so samopašno trpinčili ljudi na trasu?
Je danes v Evropi manj nestrpnosti? Je v njej več spoštljivega odnosa do dostojanstva skupin in integritete posameznika? Evropa je začela goreti s požigom slovenskega narodnega doma v Trstu in to je bil pravzaprav začetek novičnega pohoda smrti. Se nekoti v stari zlati kraljici integralizem s čredniško topoumnostjo, ki ne zagotovi socialni red in mir in poenoteno resnico? Se ta srečni stari svet pod slonokoščenim stolpom ne ukvarja vse bolj le še z dvigovanjem plotov okoli sebe, da ne bi volkovi revščine in zafrustriranega fanatizma udrli v naš vrt in uprizorili novo svetovno plan? Zapadne Evrope, kupole bele, vse je ekstaza. Vse je tako, kuča, sonce zahaja in njem se opaja tisočkrat mrtvi evropski človek. Vse je ekstaza. Smrti. Nov družbeni red, socializem, stoji v bližnji. Lepa, lepa. Letargija, duševna bolezen, smrt, mrak na obzorju bodočnosti. To je naše razpoloženje. Treba pa je silni pasti. Razkošna kraljica. Treba sonca in piskica. Zlato. Na tihoma se približuje čas, morali definitivno izpregovoriti svojo besedo, izpovedati jo. Z njo stopimo v boj z vso slovensko javnostjo, ki je polna do korenik. Poslanstvo umetnosti je, da nosi v človeško družbo novo življenje. Po velikih borbah, skepsi, ki me tudi sedaj preganja, se je odločil, da stopim na levo. Škoda, da ne morem priznati absolutno nobene diktature. Kljub temu, da sem vedno simpatiziral z levo, nisem mogel razumeti njihove osrčnosti. Rekli ste, da sem kaotičen, temen, obupan, ker ne verujem. Ker ne verujem v smisel življenja. Danes vidim več. Oči se odpirajo tudi v njim, ki so do sedaj bili zaprti v teorije. In jaz sem z njim. Skozi nečišče negativizma bo potreba iti. Da pridemo res na pravo, konstruktivno pot. Razbijam svoj beli kras. Razbijam svoj beli kras. Destruktivni revolucionarizem mora postati revolucionarni konstruktivizem, ki bo postavljal nove vrednote človeku in človeški družbi. Gospodična Mirja, v meni se vrši velik preurad. Človek mora preko mostu nihilizma na pozitivno stran. Konstruktivnost, disciplina, organizacija... Pri nas bomo vse ljudi preobrazili. Zavedna usmeritev energije. Zato smo zapustili prašne muzeje, kodr smo se učili državni himen. In zapeli v svobodne... Nič ni večnega. Nič. Nič. Strela mora uškati dušo. Naj udari vanjo. Naj jo ušte.
velik, razbijam svoj velik kras. Visoko nad bregovi hiš, globoko v strugi ulic, peče kot žveplo v sivini. Oči so bile odprte vso noč, skozi obupno ograjo zroč v lepe sanje. Zdaj gremo tiho z nevidnimi sovražniki, v očeh nas peče iskanje. Umetnik in znanstvenik sta v sodobni družbi ravno tako brezpravna. Kapitalisti si hočejo zaslužniti ne samo ročne delavce, temveč tudi intelektualce. Če se že stekajo ravno iz delovnega ljudstva življenjske sile v človeško družbo, zakaj bi delavci, kmečki, tovarniški ali intelektualci ne mogli ustvarjati lastne duhovne kulture, ki bi temeljila v trdem delu in življenjski borbi? Zakaj bi ti delavci ne mogli ustvariti iz ritmov kolektivnega dela ritmov nove kolektivne umetnosti? Ritmov nove pesmi o borbi za uveljavljanje človečanskih pravic za vse plasti človeške družbe. Udarjanje je bilo vedno spoštovano, darski poklic, cenje. Tudi sam sem živel na dost v rudarskem okolju, zato nekoliko vem, kakšna je ta mentaliteta, kakšna je ta miselnost in kakšen vpliv je imelo dejansko rudarjenje na življenje v teh krajih. Ob takem jubileju vsi z veseljem pričakujemo besedo direktorja rudnika. Gospod Aleš Berger, prosim. Dejstvo je, da so premog kopali v Trbovljah in po svetu mezni delavci v kapitalizmu, tovariši rudari v socializmu in spet rudari v kapitalizmu zato, da so preživljali sebe in svoje družine. V vsakem obdobju je imel premog in delo rudarjev nepozitivno vlogo pri napredku in razvoju gospodarstva, infrastrukture in življenja na splošno. Ko je država ugotovila, da rudarjev ne potrebuje več 1200 delavcev takojšnjega presežka, pa še dodatnih 1300-2500 delavcev. Delovno razmerje je prenehalo potekla pogodba vedno upokojenih, upokojilo z dokupom let, zaposlilo izplačane odpravnine, vzrokov izjemnih upokojitev, odhoda v drugo podjetje, trajnih presežkov in invalidskih upokojitev. Direktor rudnika Trbovlje Hrastnik, gospod Aleš Berger, bo v nadaljevanju podelil zahvale vsem še živečim direktorjem trboveljskega premogovnika. Veseli, dinamični, relativni, gledamo življenje in staljav smrti.
Cenjene in spoštovani gospod predsednik, gospod minister, rodari vas sedaj vabijo na malico. Tretji, četrti in pet in vsi, tisoč in več, jaz ne morem spati. Ničesar nimam. In vendar mislim, vse, o, vse bi vam moral dati. Relativnost dela svet lep in človeško delo veliko. Ob kosovelovem kruhu, ki je letos vnesel posebnega duha na police trgovin, je krompir v oblicah druga kulinarična točka, povezana s kosovelom. Srečko je šel dlje in smrti Evrope mora ostati novo življenje vredno človeka. In tako v novem kraju pristanem kot tujka, strmim v dečka s fotografijo in se vprašam, kako je mogoče, da poznam to vas? Kako je mogoče, da poznam tega fanta? Začel sem se učiti slovensko, skozi pohajkovanje, predvsem pri odkrivanju krasa, tega prekrasnega orfičnega kraja Ostrim, ki so tudi brusile pesniško pero kosovela. Se spomnim, ko sem si pred skoraj natanko 40 leti z bolestno naslado ponavljal in vse je nič. Te žametne oči so kakor žalost in se tako težil ob neuresničenem čustvu do črnooke vrstnice. S čim vas pesni krasa, eksplozije, divje raztrganosti in razpada Evrope najbolj navdušuje? Kaj pa Slovenci? Je naš pesnik v tujini bolj cenjen kot doma? Slovenci še nikoli niso bili tako brezmisli, kako sedaj. Nikoli bolj omejeni, kako sedaj. Nikoli bolj kratkovidni. Pesnik Srečko Kosovel je prvi slovenski književnik, ki se mu je s proslavo poklonila celotna država. V dneh, ko vse posod odmevajo verzi pesnika Srečka Kosovela, so se tu v Pliskovici spomnili tega kraškega slavčka. Tudi na nižji srednji šoli v Nabrežini so včeraj s kulturnim programom počastili stoletnico rojstva Srečka Kosovela. Poskušali smo ugotoviti, kje in kakšna obeležja spominjajo nanj 100 let po rojstvu. Trstu, ki se poteguje za evropsko prestolnico kulture, vsekakor ni v čast, kar se dogaja s spomenikom Srečka Kosovela v tamkajšnjem ljudskem vrtu. Enega rušijo in mažejo. V Celovcu pa je v tej priložnosti izšla dvojezična izdaja Moj črni tintnik, mein schwarzes Tintenfass. V sredo so v Ljubljani predstavili slovenski knjižni kviz Srečko Kosovel in Slovenci. Vprašanje za 8 pesnikov in 2 pesnici je bilo enostavno. Kolikokrat na svoji ustvarjalni poti zaslišijo Srečka Kosovela, je zgodba, ki jo je zapisal svojimi pesmimi, kakorkoli podobna njihovi? Naš ideal je evropski človek. Različen po svojih obrazih, pa samo eden v svojem velikem stremljenju. Ali bomo sposobni ohraniti svojo samobitnost, svoj obraz, kot pravi Kosovel? Srečko Kosovel je, kot sta v razkošni knjigi Ikrov sen zapisala urednika, vse prevzemajoča postava slovenske in tudi svetovne književnosti. Kolikšen in kako raznovrsten opus v tako kratkem življenju? Vse današnje življenje sloni na laži. In kdor manj živi, manj laže. Kratko razlago so poskušali dobiti po predstavi in ustvarjalci, vendar so jih ti prijazno napotili k branju Kosovelovih del. Toda glejte, jaz nimam nič moč. Moje srce je razvijeno središče. Moje besede so ranjeno vsem. Vsaka moja beseda krvavi. Nad mano ni več moča vsa, postre robovi črnih zidov. Vigajo se od skupina nekdaj, ulično, razno, grozovno očinči. Z ljudmi se šalim. In uganjam burke, zato ker drugega ne razumem. Zavidam jim, da so tako sončni od znotraj. Pravijo, to je pogumen, vesel fant. In jaz jim pritrjujem z dovtipi in postanem res vesel. In vse je nič, te žametne oči, so kakor žalost, ki strmi v sivino, njih temni sol prodira med tišino kot zvok, ki se v šumenju zgodi. Stari svet uvira v meni. Ura žalosti prihaja. Zlatim sijaju reči. Mi gremo proti kozmosu. Posod je kozmos, vsake duši, vsakem srcu. O, zdaj gremo, izbor za smrt, izbor za smrt, da se razrase ti v srcu in da ugasne. Smrt je veselje. Thank you.
S teboj govorim, pa sem ti daleč. Senca je zrasla v tisoč senc. Sam sebe ne ločim v njih, ne poznam. Kako naj ti rečem, kam? Mrzo pepel leži nad sencami, živci izmučeni od abstraktnih oblik lastnega jaza. Bog, ne poznam obraza. Eno je vroče, želja pravice in odrešitve. Eno je sveto, preprosto in pristno. A nad nami melanholija sivih tlakov mrličev, ki ne morejo umreti. Postscriptum. Vem, vi ne morete tega razumeti. S teboj govorim. Ali se ti ni zazdelo, da je ta glas votu, da so vota tla, po kateri hodimo, da je postala beseda prazna, kakor grobnica, v kateri ni mrliča? Skozi ničišče negativizma bo potreba iti, da pridemo res na pravo, konstruktivno pot. Pod vplivom svojih levo orientiranih prijateljev je prešel na produktivistična stališča, ki jih je manifestiral v svojem poslednjem javnem nastopu med zagorskimi knapi. Artizmu ni bil naklonjen. Pesem ne sme biti sestavljena kakorkoli, ampak zelo premišljeno. Pomen pesmi mora biti vseskozi razviden. Pesem mora biti bralna od začetka do konca. Zato Kosovel od ruskega konstruktivizma prevzame znamenito načelo gruzifikacije. Gre za to, da je temo pesmi treba kar se da opremeniti, pisati čim bolj strnjeno, v nekakšnem telegrafskem slogu. Ne gre le za montažo elementov, ampak tudi za montažo osebne izpovedi, političnih parol in raznih grafičnih znakov. Kosovel je torej sovjetskemu vzoru sledil na dveh ravneh, na ravni konsov, torej konstruktivistične poezije, in na ravni revolucionarne poezije, ko konstruktivizem navsezadnje prepusti drugim, sam pa se preda konstruktivnosti, poeziji v službi revolucije, integralom. Nova doba prihaja v kolektivnem imetju. Nova doba prihaja i delavcu, i poetu. Smrt tehnično-mehaničnim problemom. Vsi problemi so problemi človeka. Proti Taylorjevemu sistemu. Humanisti z vijoličasto brado. Nova doba prihaja, ko bo vsak delavec človek. Ko bo vsak človek delavec. Nova doba prihaja z uporom sužnjev. Jaz sem smihljajoča se luč novemu življenju. Jaz ne poznam starih in mladih, vse v njegu. Rušiti. Milijoni umirajo. A Evropa laže. Rušiti. Buntaj se. Evropa dorišnica. Evropa vlasnica. Samo destrukcija lahko če ubije. Lajajte srca, lajajte. Sterilni parlamentarizem, tajna diplomacija, Amerika, zlati tolari. Streljajte! Ljubim te! Streljajte! Človek brez cilja. Skozi vse leto spremljati prireditve, gledališča, likovne glasbene ustvarjalnosti, osrednja prireditev v Kosovelovem domu, gledališka predstava, jaz lutim toliko lepote, razstava, presije, seveda simpozij, knjižnica v Sežani, posebni brošuri, besedila, Srečka Kosovela, prizorjena, radijske igre, gledališka dela, televizijski filmi, množica drobnih prireditev, šole so 2-3 minute po ozvočenju, izšlo je nekaj knjig tematskih, številk revij,
posvečenih, primorskih srečanj, Kosovelu, Vije Kras, pominske plošče, brošure, čudovito fotoklub Žarek verzov na temo Kosovelu v pot z novoletnimi voščilnicami, z vokalno glasbo, koncertov v vsej Sloveniji na Krasu s Kosovelovimi plakati, Pilejno znamko, čudovite knjige Ikar je vsem. In tako je nastala ena dolga ogrlica prireditev posvečenih stoletnici rojstva Srečka Kosovela. Iz postavke številka 1023 proračuna občine Sežana za aranžiranje in ozvočenje osrednje proslave 200 tisoč. Za ureditev parka ob Kosovelovem založbi Abram za nekaj Ljudski univerzi, ki upravlja Kosovelovo sodbo, izdelava usmerjalnih tabel in ureditev Kosovelove puti, literarni večeri, domačo tisa 100 tisoč. Za objavo neobjavljenih pisem iz arhiva Srečka razno 100 tisoč. Krajevni skupnosti Pliskovica za postavitev spominske plošče Srečko Kosovelu 200 tisoč. Za literarna srečna obnovo Kosovelu smrti 100 tisoč. Skupaj z besedo 8 milijonov slovenskih tolarjev. Jaz sem zrcalo, odsevam človeško gibanje. Zdi se mi pa, da ravno v tem kaotičnem kopičenju dogodkov in doživljajev pogrešam mirnega gledanja. Kaj ti vlak vidiš šele tedaj, če stojiš ti pri miru. Če bežiš z njim, ga ne vidiš. Mojih misli, same, ločene od sveta. Tu Sežane se je rodil in v bistvu je isto maja prihajal Sežano in na vlak. Torej, Srečko se je res rodil v tej hiši, kar dokazuje tudi plošča, vsi tisti, ki prihajajo pogledat, kje je Kosovel živel, kje je delal in kje je umrl. To je bila v glavnem ta njegova pot. Ja, samo pri Kosovelu, pri njegovem delu je iskanje sveta, ne pa vračanje. Ja, imaš prav. Bili smo opozorjeni, da pesnik Srečko Kosovel sicer velja za modernista, v svoji osnovi pa je zvest harmoniji in ne razbija smisla. Pesnik je in hkrati ni avantgardist. Kot vemo, gre pri avantgardnih gibanjih za skupino ustvarjalcev, ki svoj upor do umetniške dediščine in skupinsko poetiko izrekajo v manifestih. Kosovel v resnici ni pripadal nobeni avantgardni skupini. Čeprav je bil nekaj časa blizu avantgardistični skupini Antona Podbevška. Res je, da je vodil svoj krožek, toda ta ni bil avantgarden. Napisal je manifest mehanikom, toda to ni bil skupinski, temveč osebni. Smo ob grobu Avgusta Črnegoja, ki je skupaj s pesnikom Srečkom Kosovelom in z izumiteljem, slikarjem Milkom Bambičem prinesel slovensko okolje v 20-ih letih novo umetnostno smer, ki se je takrat porajala v Evropi, konstruktivizem. Trije veliki ljudje v tem majhnem prostoru zaznamoval novo črto slovensko umetnost pridobila. Tri te naše kraške, vsakdo si zasluži svoj posebni kamen. Zreli, ponosni, nase, Kras, naprednejši v tistem času. V oklepu zelenih, borovih rok, bela zaprašena vas, poldremajoča vas, kot ptica v varnem gnezdu rok. Sredi dehtečih borov postanem. Ni to objem mojih rok? Velik objem,
veliko bo za tako majhno gručo otrok. Za zidom cerkvenim je pokopan nekdo. Na grobu šipek cvete. Iz bele vasi, bele poti in vse te poti v moje srce. Joj, v to pokrajino, še v to zeleno, rosno zeleno pokrajino, še v to sonce večerno bolj zasijalo s pekočimi žarki, še v to. To je Kosovelova domačija, posvečena je celi družini, da se vidi, kako bogato kulturno življenje je živela ta družina. Moja mama je pekla kruh za Kosovelove. Dvakrat na teden po 7 hlebcev v krušni peči domači. Mama, dve sestri, oče, Srečko in to je Stano, najstarejši brat, 9 let starejši. Srečko je prišel po ta kruh, če je le bil doma. Se je naslonil na podboje vrat in lepo zapel Dober dan, Marija, z njegovim nežnim glasom. Srečko se je zelo veselil te hiše, v enem pismu je pisal tudi, kakšna naj bi bila taka svetlo-rumena, z olivno-zelenimi polknami. Njegove tiste so težke, ni za vsakega. Mora biti že izobražen človek, ne? Tudi klavir so imeli, to je bila glasbena družina. Gospod, ko sedel, se ga dobro spomnim, je sedel na konc mize, je držal kozar terana v rokah, ga je ogreval. Srečko je malo bil v tej hiši, samo enkrat je bil. Potle je mama vprašala, kako pa Srečko. 2 mesta je tukaj ležal. O, je rekel, slabo, slabo, je rekel. Samo še mama kliče. In tistih dneh je umrl. In Maja je umrl. Na žalost je samo umrl v tej hiši. Vagon, odprta vrata in ograja.
Na peronu se človek izprehaja. Rdeča kapa, rdeča zastava, ustavlja vlak. V kvadratu vrat človek. Ograja, zelena ravnina. Nekdo odhaja. Joj, človek s srcem, bolje, da nisi. Še enkrat se ozrem. V dalji srebrni dim. Truden evropski človek, strdi žalostno v zlati večer, ki je še žalostnejši od duše njegove. Kras, civilizacija je brez srca, srce je brez civilizacije, izmučena borba, evakuacija duš, večer peče kot ogen, smrt Evrope, usmiljenje, usmiljenje. Gospod profesor, razumete življenje? Svojim ognjem pekočim in ne morem tišine doseči.